in zaupanje trenerja Doležala. Njegov rojak Stoh pa še vedno prepričljivo vodi, Konstantin Šmit je drugi, Kobajaši pa na tretjem mestu. Najboljši Avstrijec po prvi seriji je njihov, lahko rečemo, skakalni veteran Manuel Fettner na 15. mestu, 131 metrov v prvi seriji, tokrat le okoli 120-ice. Tako je zamahnil z rokami 118 metrov, naslednji, ki bo kar precej izgubil, je Manuel Fettner. Najboljši Avstrijec na današnji tekmi pa bo na ta način Clemens Leitner, ki je še vedno na 5. mestu. Manuel Fettner v tem trenutku 11. zaostal je tudi za Semeničem. Veter se morda malce prebudi.